Dobar večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage gledalke in gledalci. Prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Veter nosi pesem mojo. Čas je za glasbene goste in prav veseli smo, da sta se v studiju pridružila dva člana ansambla Mika Nas. Z menoj v studiju sta Mitja in Nastja. Prav lepo pozdravljena oba. Zdravo. Gledalke in gledalci so ansambel Mika Nas podrobneje lahko spoznali v oddaji Slovenija ima talent, ko so lahko prek televizije spremljali vaše delovanje, vaše ustvarjanje, vaše pesmi. Smo pa zelo veseli, da sta si vzela čas in prišla tudi v naš studio, da še v naših koncih malce povemo, kdo ste in kaj počnete. Zdaj sem že ugotovil sam pri sebi, odkot je to vaše ime Mika Nas, pa najprej za začetek razložite, kako ste se spomnili tega imena in kaj pomeni? Ja, tega imena se je spomnil moj brat Mitja, ker naenkrat na enem špilu pač predstavlja pa naše ime Mitja Mi, Katja Ka, pa Nastja Nastja. Vidva sta brat in sestra, tretja članica je še ena vajna sestra, kaj ne? Ja. Kako vlogo pa ima kdo v ansamblu? Kaj počnete, kaj igrate, kako ste si razdelili funkcije? Ja, jaz imam vokal, harmonika, Nastja ima bas kitara pa vokal, Katja pa kitara pa vokal. Mika Nas, zelo ste še mladi. Koliko ste stari člani, če gremo od najmlajšega do najstarejšega? Ja, jaz sem 12 let, moja sestra je 15, moj brat Mitja je pa 18. In gotovo naše gledalke in gledalce zanima, kako se je ta vaša glasbena pot začela. Kje so korenine, kje so tisti prvi začetki in kako se je vse skupaj začelo? Ja, začel v bistvu je moj ati. Po je pa bil me spodbudil za harmonika, pa sem jaz začel malo igrati že, pa tak sam. Po kar naenkrat sem se pa odločil, da bi jaz šel na vaje, pa sem začel igrati, zdaj pa že 10 let vadim. 10 let že. Ja. Koliko časa pa je potem ta vaša skupina skupaj? Tako uradno, 2 leti. 2 leti, se pravi, da ste bili še čisto sveži, ko ste se pojavili na talentih. Kaj pa je v teh 2 letih že nastalo? Imate že kaj pokazati? Ja, v teh 2 letih imamo en videospot, sestrici, pa 2 priredbi, spomni se name, pa iz Logarske. Ja, najprej si bomo ogledali spot oziroma posnetek Spomni se name. Kako ste se vi spomnili na to pesem, da ste naredili priredbo? Ja, najprej smo igrali v oddaji Raketa, v finalu pa nam je postala tako všeč, da smo se odločili, da jih bomo še posneli. In vaši glasovi in vaša igranja bodo zdaj v tem posnetku pesem Spomni se name. Vsi skupaj si bomo to pesem ogledali, nato pa se vrnemo nazaj v studio. Samotni so dni. Skrivaš, kam le bežiš, brez tople beside, osamljen živiš, zaviš, ki je cesta, ki pilje domov, zaviš, da te zvista, še vabim pod čas, da bo
Mitja in Nastja, prej sta omenila, da ste ansambel Mika Nas na slovenski glasbeni sceni že dobri 2 leti. Ste pa začeli na tak zanimiv način. Raketa in Talenti sta bili 2 taki izkušnji, ki sta vas zaznamovali že čisto na začetku. Najprej se je zgodila Raketa. Kaj je pravzaprav to bilo, kako se je dogajalo, kako ste prišli zraven in kakšen je bil izplen? Ja, najprej je bila Raketa. Takrat smo se prvič pojavili, da smo bili na televiziji. Je bilo to za nas res dobra izkušnja. Pa bili smo drugi, smo prišli do finala in smo bili, ne moram povedati, kako veseli. Takrat nas že pozna več ljudi, nekaj smo bili pa še na Talentih, pa smo prišli do polfinala. Nas še pa več ljudi pozna, pa kjeri tudi za avtograme prosi in to res... Kako pa je bilo na Talentih, kako ste pa tam prišli zraven in da si malce osvežimo spomin, kaj se je tam dogajalo, s čim ste se predstavili? Najprej smo imeli audicijo, pa smo bili sprejeti v ta prvi krok, smo igrali kar naprej. Najprej pa je bilo, ko so nas zbirali in smo bili tam tudi sprejeti, pa smo bili pa v polfinalu, ko smo igrali od Nine Pušlar, ker... Eno lepo. Ja, in kako so potekale priprave na vse to? Je bilo veliko obveznosti? So tudi oni od vas veliko pričakovali? Ja, vaj je mogla biti vsak dan, ko brez vaj ne bi mogli zaigrati nič. Pa tudi sami od sebe smo dosti pričakovali, ne samo v njih. Kako pa je s to družinsko navezo? Je to lažje ali težje, kot če ne bi bili med seboj povezani? Ja, kaj pa vem, meni se zdi, da je lažje. Pač finančno je teže, drugeč pa za vaj, pa to imamo pa lažji način. Pač lahko vodimo teč, ko nam paše, takrat, ko nam paše in to. Super. Pride tudi do kakih nesoglasij ženski v vaši zasedbi. Je to kaj problematično na trenutke? Ja, stakar, ja, kar hitro stopta skup proti meni, potigne ta pa... Ampak, ker si ti najstarejši, je pa tudi to malce plusa. Ja, to res. Kako pa je to avtorsko pesmijo? Pesem Sestrici je prav vaša pesem. Kdaj je nastala, kako, na kak način in kako ste z njo zadovoljni? Sestrici v bistvu sta nastopale te 2 na Brinjevki. Kde je bilo to leto? 2008. Ha, že takrat. Napisala je Irena Vrčkovnik. Po lani smo pa šli to posneti v studio, harmonika, kitara, vokal, vse skup. Pol smo pa rekli, da smo posneli video spot in smo ga posneli pa. Še kakaj zanimiva izkušnja snemanja tega spota, to je bilo za vas prvič, ste se prvič srečali s tako nalogo, kako ste jo doživeli? Ja, v bistvu snemali smo cel dan, bili smo ful zmatreni pol večer. Drugače pa zanimiva izkušnja res. In da vidimo zdaj vsi skupaj, kaj je nastalo. Ansambel Mika Nas v premiernem videospotu z naslovom Sestrici. Thank you.
Tale pesem, ki se je ravno kar odvrtela, je res prikupna in verjetno dobra motivacija za to, da jih bo nastalo še več in da se jih bo nabralo za eno celo zgoščenko. Imate ansambel Mika nas to tudi v mislih? Ja, imamo v mislih. Bomo posneli dele v kratkem času, par pesmi, pa se naredi zgoščenka. Pa. Kaka izkušnja glede snemanja te pesmi, kako je to potekalo? Si se učila besedilo, si se ga učila na glasbo, kaj je nastalo prej, kako je ta postopek, da je potem tak čudovit izdelek nastal, potekal? Ja, besedilo smo že tak prej znali, pa smo prišli, pa nam povedali, kaj bomo kaj delali, pa smo bili tako izdatek, da je šlo vse gladke. Kdo pa vaš ansambel spremlja? Imate zanimivo mentorico, ki jo poznamo vsi, pa bi mogoče malce to povedala in kako je prišlo do tega sodelovanja in na kak način pravzaprav sploh sodelujete? Ja, naša mentorica je Irena Vrčkovnik. Najprej imela zbor Sonček, po je napisala za nas pesem, po je pa naredila solo petje, se je pa zbor Sonček razšel in po smo mi deskati začeli na tato solo petje hoditi. In nam je postala kot druga mama, da nas pa tak cela mentorca našega ansambla. Brez njih ne bi mogli tak deleč priditi, kakor smo. Je tudi vajna pa vaša kritičarka, pove, kaj je dobro, kaj narobe, naravnost? Ja. Vse to more vsak. Ja. Pa je kdaj kaj slabe volje zaradi tega, ali se kar sprijaznete, pa potem greste naprej? Ja, najprej smo tak slabe volje, sem pa probamo čim prej to popraviti. Zdaj pa bo naslednja pesem, ki jo bomo slišali, spet vaša, spet ena priredba, to je pa Pozdrav iz Logarske. Kako je pa s to pesmijo, kako je prišlo do nje, odkot najprej? Ja, Logarska je kraj, ki je kar blizu naših krajev, pa nam se je zdela ful fajna pesem, pa smo se odločili, da je malo za nas priredimo, da jo bomo z veselje špilali in nam je bila takoj všeč. Smo bili takoj za. Zdaj ste omenili, si omenila z veseljem špilali, kje pa ste že bili vse povsod, razen na teh dveh glavnih dogodkih, kje ste igrali in pa ob kakih priložnostih greste igrati in pet? Smo že bili na enem Abrahamu tudi, pa smo bili na tekmovanjih, na tekmovanju enem festivalu Luče, ko smo dobili nagrado občinstva. Drugače pa tudi nagremo na kake rojstne dneve, ali pa kak dom za ustarele, ali pa za kako dobro delo. Lepo, kaj pa oprava? Danes sta oba lepo urejena. Če se pojavljate v javnosti, imate kak prepoznaven znak? Ja, ponavadi smo tako oblečeni. Ja, ti imaš drugače čopke. Prez čopku, tata ima zmeren čopke gor, ko igra. Potem je najbolj prepoznano. Kaj pa nasplošno, če bi vaju kdo vprašal, kaj je tisto najbolj prepoznavno pri Mika nas? Kaj je tisto, po čemer se razlikujete od drugih in kar je tisto, kar vam prinaša uspeh? Da je še nas je tako mehna, pa tako dobro igra kitar, ki je skor kitara več v tebe, a ne? Skor. Kako pa je ta zgodba s tvojo kitaro? Kdaj si jo začela igrati? Kdo te je za to navdušil? Najprej mi je brat rekel, če bi igrala, pa spod nisem vedela najprej, kaj je to bas kitara, inštrument, ko sem bila še malo mlajš. In potem se kar odločila za, pa Sebastian Podlesnik me uči, učila pa okoli leto in pol, dve leti bodo lahko malo.
Kako si pa zadovoljna s tem učenjem? Se učita pesmi ali note najprej? Kako gre to pri vaju? Pesmi večinoma, zdaj sem pa začela še v glasben hoditi na bariton in da mi gre tudi note in se tudi brek not lahko naučim. Kako pa usklajuješ vse tole, glasbo, pa šolo, pa glasbeno, pa to učenje, pa drugo učenje, pa sestrska ljubezen, pa bratska ljubezen, pa kako gre to vse skupaj? Ja. Se da, če se hoče. Ja, tako. Odlično, diplomatski odgovor. Ja. Pozdrav iz Logarske je pa ta pesem, ki jo bomo zdaj v vaši priredbi poslušali tudi v oddaji Veter nosi pesem mojo. Iz takih kraju, kjer je res lepo. Če nam zanese put meščana, noče več damo. Trta v Savinjskih Alpah, grata bolj slabo. Pa je cista trž spela, da do vina pridemo. Če sirnek pa želoc, da pa boljše vole smo, pa možda se napijemo. Iz Logarske doline vam prinašamo pozdrav, Drgeč gor sunce greje, pa tudi rv je dost bolj zdrav. Veseli ljudi smo su, Čavi rdi pojemo, da vse turisti pravijo, še pridemo. Na, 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 na. Veseli ljudi smo v Sulčavi rdi. Do zdaj smo slišali tri skladbe, v katerih je avtorski delež, ena čisto vaša, 200 priredbi. Ste pa eno posneli še z Ireno Vrčkovnik, okrog Božiča. Kako pa je bilo s tem? To smo snemali, ki že? To smo snemali nekaj, vse narete iz leda. Iz leda, en prodela jaslice. Aha. Pa smo pa tam, Golica je snemala, se mi zdi. Pa smo posneli. Se pa vsi trije na neki način tudi ukvarjate s petjem, se učite petja, ti hodiš na solo petje Ireni Vrčkovnik, kako pa je to videti? Kako izgledajo te vaje, ko greš k njej? Ja, Irena nam za naprej pove, pač kjera pesem bom, se moram naučiti in tisto pesem poslušam, pa se je probam čim bolj naučiti in najprej, ko pridem, se upojem, da se mi glasilke ogrejejo, pogrem pa tudi pesem posne, tako da tako v studiji je sam, da ne tak natančno. Se spomniš, kakih pesmi do zdaj, katere so že bile tiste, ki si se jih morala naučiti, pa potem tam prepevati? Ja, večinoma sem jih tudi lahko sama zbrala, aha, pa sem jih bolj nekatere snemam angleške, nekatere pa slovenske. Na ta zadnja sem snemala prvo ljubezen od Line Kuduzovič. Aha. Kako pa te sovrstniki tebe, pa tudi tebe spremljajo, glede na to, da sta medijsko aktivna, da sta glasbenika, da sta drugačna na neki način od drugih?
Мене всі сушольці по сушольки спутбуяю, по речі, да, можемо ще так наприділяти крадилами. Який по при тебе? Я тут спутбуяю речі, так наприпо. Ko se malce ozreta po slovenski glasbeni sceni, je gotovo kaka skupina, kak ansambel, ki vama je še posebej pri srcu, vama je všeč, bi ga mogoče imela za svojega na neki način. Kateri so ti izvajalci, ki so vama pisani na kožo? Modrijani, Golteve pa Gadi. To so tudi potem tisti tri ansambli, ki jih bomo danes po vajnem izboru slišali tudi v nadaljevanju oddaje. Smo rekli, da si izbereta še tri pesmi, tri ansamble, ki so na neki način z vami povezani. Pa ste se s temi ansambli, s člani ansambla že srečali kdaj? Kje ste se že videli? Z Gadeh, ja. Ja, z Gadeh. Ja. Smo se, ko so na eni veselici pri nam igrali, pa smo na pol majice tudi njihove poslali. V ansambla Golteve smo pa tak prijatelji, pa živimo v istem kraju. Za Modrijane se pa že enkrat še nismo videli, mogoče, ko so kaj igrali, da bi se pa uživo, pa ne. Prej sta omenila, da ste igrali tudi na Abrahamu, da greste na kak dobrodelni koncert in podobno. Katere pesmi, kak je pa tam repertuar? Ja, domače, pač. Domače pesmi. Lojze Slak, Modrijani, vse pač. Brane Klavžar. Koliko pesmi imate v naboru, da jih obvladate, da lahko z njimi razveseljujete približno? Za enkrat od 35 do 40. Ni še toliko sam. Kako pa potekajo vaje, glede na to, da ste vsi iz istega gnezda? Je to določeno ali kadar imate čas, kadar ste skupaj? Ja, med tedno tak najne sestre ni, pa vsak sam vadi. Aha. Večinoma med vikendeh pa po mamo bolj intenzivno vaje. Kdo pa je vaš največji kritik? Sta to starša, je to Irena Vrčkovnik, ste sami sebi? Kdo je tisti, ki vas najbolj usmirja in najbolj po pravici pove, kaj je dobro, kaj bi bilo lahko boljše? Ja, najbolj Irena, drugač pa Ati tudi, kar pove. Aha. Pa jaz sem sama se tudi bila kritik. Ja. Da že sama veš, kaj je pa res dobro, kaj bi pa lahko še izboljšala. Naslednja pesem bo pesem Modrijanov. Noro ljubim je tista pesem, ki sta jo vidva izbrala, ker vama je všeč. In jo bomo zdaj spremljali vsi skupaj. Po noči bo zmerno do pretežno oblačno in večinoma suho. Na Primorskem bo zapihala šibka burja, najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18. Čeprav se to zdiva ti včasih, da sploh ni tako. Rad bi prav po tihem ti šipnil, da vse drugo nesramna in podla je laž. Ljubim, noro ljubim, tebe le diklica moja zare. Sreča čim prej izgubi. Ljubim, noro ljubim, tebe le deklica moja zares. Ljubim, noro ljubim, te do vesolja i čim. Thank you.
Mika Nas, imate svojo stran tudi na Facebooku in to je verjetno ena pot, kako priti do vas, je res? Je res. Ja. Drugeč imamo še pa telefonske številke, če bo kdo kaj rabil. Od mene je 040-500-229, če pa mene navte dobili, je pa od mamice 031-379-307. Če bi vas kdo rad naročil za nastop, je seveda dobrodošel, da vas pokliče, se dogovorite in greste vse povsod, kamor je treba, kjer je dobra volja. Ja. Kako pa je z nastopi? Ti prevažaš na okrog ali sta še starša zraven? Kako je to? Zdaj, ko sem naredil izpit, zdaj bolj ko ne jaz vozim. Če je pa v vikendih, v nedeljih, pa to takrat pa gre ta starša zraven. Kak je pa tako občutek, glede na to, da ste vsi trije še zelo mladi? Ste hitreje odrasli kot vaši vrstniki? Ja, tako. Ker kdaj se počutim, da sem bolj odrasla, kdaj pa še bolj otročja. Vama v šoli kdaj kdo kaj skozi prste pogleda, če ne drugače, zaradi kake odsotnosti, da je lahko? Pa niti ne. Niti ne. Se moramo kaj truditi. Moramo. Vsi treje. Letošnje leto je še precej mlado, zdaj smo v mesecu marcu. Kaj si od njega še obetate? Kaj bi radi, da se bo zgodilo in na čem boste delali, da se bo zgodilo? Ja, kakšna avtorska pesem zna priti, mogoče CD, bomo videli. S preverjeno ekipo, s tisto, s katero je nastala ta prva pesem, Sestrici, a imate še kakega džokerja v mislih? Ne, ko imamo ekipo, najbrž, da tako, da je fajno. Da, bo treba samo delati. Ja. Omenil si tudi samostojno ploščo, to so pa verjetno želje in sanje vsakega ansambla, da enkrat doživi tudi tisti prvi projekt. Ja. Kaj pa vama je bliže? Kaj, valčki, polke, mešanica, vse, kako, kaj je tisto najrajše? Ja, tako na špileh, če imaš skozi hitre, se potrudiš, pa to valiti, kak valček tudi paše. Ja, vmes. In če bi zdaj le izpolnjevali glasbene želje, katero bi si izbrala ti in katero bi si izbral ti? Ne glede na to, ali je slovenska, ali je tuja, ali je zabavna, ali je narodno zabavna, kaj vedno prav pride? Mon vedno prav pride narodno zabavna glasba. Najboljše je pa ono od Gultejevcu, najlepša si, ki tako fajn video. Aha, ti je tudi to všeč. Kaj pa pri tebi? S čim bi ti človek lahko ustregal? Pa tudi narodno zabavna glasba. Pa, ne vem, Modrijani, Klavžar. Bo vsem je všeč. Ko spremljata druge glasbene izvajalce, ki so starejši od vas, ki imajo za seboj že veliko kilometrine, kaj je tisto, kar opazujeta pri njih? A je to način igranja, način petja, obnašanje? Kaj opazujeta? Ja, obnašanje. Pač na veselicah tisto povezovanje, kak je med pesmi, pa tak. Kar se tiče opreme za ansambel Mika Nas, ozvočenje in vse tisto, kar pride zraven, kako pa ste s temi stvarmi? Ozvočenje si sposojamo od enega, pa nam pride tudi postaviti, če igramo kje za tak 2-3 ure. Drugeč sami še nimamo pa nič, bo treba nabaviti. Ko pridejo pesmi, ko pridejo projekti, nastopi, bodo potem tudi finance, da bo vse to omogočeno. In imate dovolj želje, dovolj energije, dovolj volje, da boste iz ansambla Mika Nas, iz treh uspešnih družinskih članov, poskušali postati velik ansambl, da boste na polno igrali? Res je. To se tako želje vsakega ansambla, ki začne. Pa bi kdaj spustili še koga drugega v svojo sredino ali imate namen v tej družinski obliki ostati zavedno? Zaenkrat je kar, da bomo v našem krogu ostali. Prej smo poslušali Modrijane, zdaj naslednja pesem, ki jo bomo zavrteli po vajnem izboru, je pa ansambel Golte. Z vaših koncev prihajajo ti člani? Ja, okolica Mozirja, v bistvu pač Savinska. Kdaj tudi kak ansambel poprosite za kak nasvet, za kako izkušnjo, za kako pozitivno besedo? Je kaj tega sodelovanja, da vas poleg Irene Vrčkovnik še kdo spremlja, mogoče kaj ocenjuje, da kak dobro namiren nasvet? Ja. Ja, je. Ja. Ja, Golte ima naslov te pesmi Najlepša si. In ta video spot bomo zdaj poslušali vsi skupaj, potem pa se še za en trenutek vrnemo nazaj, da sklenemo današnji pogovor.
Tiša si, ko zjutraj sonce te obsije, za tebe piše melodije, saj ti jedina si. Najlepša si, ko se smejiš in ne verjameš, ko me poljubiš in objameš in spet ponavljam ti. Najlepša si. Vseeno je, kaj drugi mi govorijo, če mi srci, da ti si moja, za svoje najživljenje rajši skrbijo, pa dela bojo imel čez glavo vsi. Najlepša si, ker cvet poštenja ne ovine, ker si ljubila vedno mene, že spet ponavljam ti. Najlepša si. Za tebe pišem melodije, saj ti jedina si. Najlepša si, ker cvet poštenja ne ovine, ker si ljubila vidno mene, že spet ponavljam ti. Najlepša si. Mitja in Nastja, na začetku pogovora sta omenila, da vsak igra svoje glasbilo. Nastja, ti celo dva? Ja, jaz celo igram dve glasbili. Bas, kitaro in bariton. Moja sestra igra sam kitaro, brat igra pa harmoniko, pa zdaj še bobne. Ha, še bobne, še ta kombinacija. Kdo pa vas uči? Pri kom vadite, pri kom delate te vaje oziroma kdo so vaši mentori na tem področju? Jaz za harmoniko še hodim občasno k Primožu Zvera. Bobne se učim v glasbeni šoli v Nazarjah. Nastja se bas kitar uči pr Sebastian Podlesnika. Bariton tudi v glasbeni v Nazarjah. Katja se pa kitar uči pr Bojnica, Slavko Bojnica. Aha. Kako pa je s to kombinacijo harmonika, bobni? So kake skupne točke ali si moral čisto od začetka? Pa, kaj povem, vseeno se mi še zdijo harmonike težje, kot bobni. Ni tako težko. In kako ste zadovoljni s tem poučevanjem, s temi vajami? Je to učinkovita zadeva? Se hitro naučite nove pesmi, nove načine, nove sisteme? Kako gre to? Ja, ko dobiš eno vaje, moraš doma zvaditi. To je tako zmere. Pa moram priznati, da so vsi tudi, ki nas učijo, kaj potrpežljivi z nam. Pa so te vaje verjetno nujne in potrebne vedno in pa se da vedno poiskati čas in voljo za nje? Se more. Se mora.
Kaj pa prosti čas? Kaj ostane? Prej smo govorili, kaj vse počnete, kje povsod ste, poleg šole. Je še kak delček dneva, ki je samo tvoj, pa samo tvoj, pa samo Katin? Večinoma je ob vikendu proti večeru, belkane, pa gremo mogoče na igrišče nogomet igrati, ali pa... Jaz grem s prijatelji ven, pa se gremo mogoče z motorjih furati, skroz motorjih. In se nabere nova energija, pa mogoče stke tudi kaka nova ideja. Ob koncu našega pogovora bomo še enkrat omenili, kje se vas da dobiti za igranja, za različne prireditve, na kak način vstopimo do vas. Ja, lahko nas dobite na profilu ansambla Mika Nas na Facebooku ali pa pokličete mojega brata Mitja na 0-4-0-500-229 ali mojo mamico 0-3-1-379-307. In to so tri možnosti, gotovo prek katere pridejo tudi do ansambla Mika Nas, če bo kakršnakoli priložnost, da bi vas radi slišali, vi pa tudi radi pridete. Končali pa bomo z Gadi, to so pa tudi tisti fantje, ki jih vi radi poslušate. Ja. So izjemni. Ja, poslovni oglas bo tista pesem, s katero bomo sklenili današnjo oddajo. Jaz pa se vama lepo zahvaljujem za to, ker ste se odzvala našemu vabilu in prišla na ETV v oddajo Veter nosi pesem mojo. Če ne prej, ko bo zunaj zgoščenka in še kak video spot, pa upam, da spet prideta, da predstavimo novosti in preverimo utrip delovanja ansambla Mika Nas. Seveda. Hvala za povabilo. Ja, Mitja in Nastja, še enkrat hvala obema. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalke, za pozornost in lepo se imejte do prihodnjega ponedeljka. Sem priden, priročen, poskočen in fit. Znam gumo zamenjati in rože zalit. Pa mačko počišem, popravim sifon. Pokličte na moj telefon. Saj ne, da se hvalim, a boljšega ni. Izkušen, poslušen, na voljo vse dni. Poliram, masiram, večerjo naredim. Vam berem in z vami zaspim. Ste same prezrte, zgubljene. Obvezno pokličite mene. Mojster za vsake probleme. Servis za punce in žene. Za vsake probleme, servis za punce in žene. Sem čudež narave, zaupajte mi, pri meni po cini se sreča dobi. Ko mrak se spusti, vas odpeljem v raj, pred zoro vas vrnem nazaj. Ste same prezrte, zgubljene, obvezno pokličite mene. Mojster za vsake probleme, servis za punce in žene. Mojster za vsake probleme, servis za punce in žene.